prvi vrsti zato, ker je stanje takšno, kot je, nevzdržno, nihče ne zna napovedati razvoja dogodkov. Trdim pa, da je vse odvisno od župana, sicer bo danes bojda v naslednjih urah tudi uradno podal svojo odstopno izjavo, vendar pa sem pripričan, da je mestna občina v tem, da je mestna občina v tem trenutku torej nesposobna upravljati tekoče funkcije, mestni svet se ne sklicuje, tako da je dejansko vse v nekem čudnem stanju, ki ga lahko presekamo samo s takšno izredno sejo, torej da se poleg napovedi župana, da danes odstopi, da se tudi v najkrajšem možnem času razpusti mestni svet, da se izpeljejo torej te volitve sočasno torej za novega župana in seveda za novo sestavo mestnega sveta. Torej to je težko vprašanje, kajti to je na vsak način presedan slovenski politiki, če se takega še ni bilo, naša možnost po poslovniku je edino ta, da se zbere 12 podpisov za sklic izredne seje. To bomo naredili, danes je bilo danih 6 podpisov, v naslednjih dneh sem skoraj pripričan, da jih še 6 bo pridružilo, tako da pogoji za izvedbo izredne seje bodo dani. Če pa bo na tej seji 23 svetnikov, kar je seveda predpogoj, da se seja sploh izpelje, je pa seveda drugo vprašanje, ampak to ni vprašanje za mene, ampak bolj za župana oziroma njegovo koalicijo. Torej, jaz sem že nekako v okviru te opozicije nekako predlagal, glede na to, da je eno tako brez vladje, brez praktično ne more obstojati, da bi morda dr. Križman v tem mestnem času, torej govorim o teh 2-3 mestih, nekako prevzel vodenje mesta, vsaj v tistem protokolarnem smislu oziroma tistih nujnih stvari, ki se morajo odpeljati. Tako da, pa upam, jaz resnično upam, da dr. Križman bo prevzel to vlogo. Ne vem, to sem uvodoma rekel, da si ne znam predstavljati, v bistvu je še ena zanka, ne? Tudi če mestni svetniki odstopamo, je vprašanje, kdo pride za nami. Konkretno, če odstopim jaz, se zna zgodi, da pride nekdo, ki je, pač bom rekel, kako naj se izrazim, Kanglerjeva struja ali kakorkoli, pa sem v bistvu naredil še slabšo potezo, kot če ostanem do takrat, tako da resnično je čudna situacija in najboljša varianta je, da se mestni svet